Fanta, tišči me. Ja, res, tišči. Še nekaj časa ne greste nikamor, zgrabite Snickers. Dajte na, hiter. Odlična novica, sedaj tudi Ice White dražej. Svoje zobe lahko ohranite bele na povsem enostaven način. Kadarkoli in kjerkoli. Novi Ice White dražeji ravno tako kot lističi. Nežno izperejo madeže od rdečega vina, kave in podobno, ki se tekom dneva naberejo na vaših zobeh. Zobje bodo bolj beli in občutno čistejši. Novi Ice White dražeji. Enostavno do bolj belih zob. 4 centimetri. Ti povem, razlika je lahko ogromna. Recimo, 4 cm večja medosna razdalja. Lažje ga obvladaš, pa še lepše se obnaša. Ti je zdaj jasno? Geometrija je lahko, kot toliko stvari v življenju, čisto ugodje, če ima le velikost pravo mero. In če veš, kaj z njo početi. Clio. Zdaj tudi po sistemu pol zdaj, pol pa pol. Prijazen dostop do interneta. Vi svoje poškodovane lase ne raje ostrigli. Uporabite novi Gliskur. Vsebuje Hair Repair kompleks, ki prodre globoko v lase in jih obnavlja od znotraj. Vaše lase bodo spet prožni, naravno odporni in lesketajoči. Torej, škarje ali Gliskur. Švarckov. Eskimo S2. Se izmakniti ne da. Skoči, lahko je. Zame ne. Hranijo me samo s hrano za ljudi, ti pa ješ pravo pasjo hrano. Briketi čapi vsebujejo meso, žitarice, kalci, olje in vitamine. Za zdravje in čvrsto telo. Čapi, 5 elementov za dolgo, aktivno življenje. What I'm left in imagine now. In my mind, would you go? Zadišijo in zašumijo. Vitamini in minerali Krieger. Ta je zame, ta je zan. Ta pa je za moj dom. Parfemi Ambipur so nove prefinjene dišave za dom. Prvi pravi parfem za dom. Kihate? Kašljate? Imate nahod? Apisirup ni zdravilo, ampak blaži. Apisirup iz zakladnice čebeljega panja. Boter, prijazen dostop do interneta. Življenje je lepo, če ga živiš. Tako kot ponuje se samo in ne da ti ga spremeniš. Življenje je lepo. Čudoviti novi Hyundai Accent. Vse legende našega časa.
stoletja, za konec tisočletja. Vsak večer med tednom, samo na kanalu A. Gledate film iz ciklusa Jamesa Bonda.